Ampak najdražji moj presenečen, še ni konec. Poglejmo, kako gre naši Evi na terenu. Ali sta mlado poročenca že dahnila v sodni da? Ja, vidimo, da vidimo zdaj, če se bo Eva vklopla, da vidimo, kaj nam bo ona rekla. Evica je tukaj. Evica, se slišimo? Evica, kaj zdaj, so vdahnili, niso vdahnili tale v sodni da? Kako je? Je rekla ne, mogoče? Ja, v sodni da smo že izrekli oziroma sta ga izrekla ženin Janez in nevesta Barbara. No, naša ekipa pa je pravzaprav poskrbela za to, da ima na njun poročni dan pripravimo tisto ogromno glasbeno presenečenje. Kot vidite, se nahajam v prazni poročni dvorani. Prazna pa je zaradi tega, ker smo vse svate že preselili na naš ogromen tovornjak, kjer se bo v nadaljevanju zgodilo glasbeno presenečenje. No, zelo, zelo me zanima, kakšna bo reakcija, ko bosta Janez in Barbara prišla nazaj v to prazno poročno dvorano, ko tukaj pravzaprav ne bo nobenega svata več, zgolj naša ekipa in televizijske kamere. In če se ne motim, bosta Janez in Barbara čez nekaj sekund že tukaj in priznam, da sem že zelo, zelo nestrpna. Janez in Barbara, dober večer! Dober večer! Prazne dvorane pa verjetno nista pričakovala, a ne? Res je. Malce sta šokirana. Zelo. Za začetek bi vaju jaz povabila malce bolj naprej in absolutno iskrene čestitke za tako pomemben dan v vajnem življenju, da bo prisotna še naprej veliko, veliko ljubezni. Malce vas bomo pripravili, ozvočili, zato ker smo danes prišli na vajn poročni dan z enim samim namenom. Se vama kaj sanja, zakaj smo tukaj? Ne. Ne? A vaju je kaj strah? Ne. Ne, seveda, da ne, poroka je ena lušna stvar in tudi presenečenja so lahko ena lušna stvar, kaj ne? Res je. Zdaj bomo pravzaprav se počasi sprehodili ven. Na nočni večerni sprehod vaju peljem. Sta pripravljena, gremo malce se sprehoditi, a ne, na svež zrak. Verjetno sta še zelo pod vtisom današnjega dne, predvsem me zanima, se je kaj glas tresel, ko je bilo treba reči da? Ne. Ni? Ne. Je šlo gladko? Zelo. Pa tukaj le bomo šli v tole smer. Vse je še v temi, a ne? Ja, res je. Nič kaj prav posebnega ne zgleda, da se dogaja. Ne, nič. Poroka je pravzaprav tisti pomemben trenutek v življenju, ko se povabi na ta dogodek, vse tiste ljudi, ki jih imamo najraje, a ne? Res je. In tudi vidva sta povabila tiste, ki ju imata najraje. Med njimi so tudi vaše prijateljice, Barbara. Ja. In danes sem že večkrat slišala o štiriperesni deteljici. Res je. Ta štiriperesna deteljica pa prijateljuje že več kot 20 let, a ne? Tudi to je res. Kaj vse ste že dali čez? Oh, vse ni za javnost. Vse ni za javnost, ja, sploh pa ne za televizijske kamere, ne? Res je. Vajna iskrica, ljubezenska iskrica, je preskočila ravno na eni zabavi oziroma na plesnem večeru pravzaprav. Res je. In prijateljice so mi povedale, da sta se zaljubila na prvi pogled. Res je. Kako pa to izgleda? Če takole. Kar tako se je zgodil. Ja, takole, ja, kva pa. Ja, in to se potem se je nadaljevalo skozi leta in potem sta se odločila, no, zdaj se bova pa še poročila, povabila vse svoje prijatelje, da pravzaprav skupaj z nama praznujejo na ta pomemben dan, ne? Tako je. No, jaz sem prepričana, da si nista predstavljala, da bomo na poročni dan prišli mi. In zdaj vam pravzaprav že lahko povem, da smo mi ekipa z oddaje Ne se hecat in naša ekipa na terenu pripravlja glasbena presenečenja. Poročna dvorana je bila prazna zato, ker smo vmes vse svate preselili na to parkirišče. Lahko gremo še naprej. Nič hudega ne bo, ker pravzaprav so to prijetne stvari, to so tista lepa presenečenja, a ne? Ja. Barbara, imate koga na sumu? Ne. Ne? Ne. Prav nobenega. Ne. Pa vi, Janez? Tudi ne. Tudi ne. No, tukaj le že lahko vidite naš ogromen tovornjak in pa en prav poseben gumb. Ja. Ko bomo pritisnili na ta gumb, se bo pravzaprav začelo tisto glavno presenečenje, ki smo ga nocoj pripravili za vas.
Skupaj bomo odštevali, ko pridemo do nič, pritisneta z vso silo. V redu? V redu. Samo, da se roke ne tresejo. 5, 4, 3, 2, 1, nič! Vamos, David, vamos, qué pesada, vamos. Puta. ¿Eh? Do konca. Hvala lepa. Barbara in Janez, jaz sem prepričana, zdaj, ko je presenečenje mimo, ko sta pokazala, da sta res odlična plesalca, lahko stopita kar sem, da vajo bomo bolje videli. Nad se nista lagala, ko sta rekla, da ne rabta vaje za tale ples. Ne, prav nič. Zdaj me pa zanima, ko sta zagledala prazno, poročno, dvorano, samo mene in televizijske kamere. A sta se ustrašila, oj, okcet je konc. Ne. Vsi so šli domov. Mm-mm. Ne, kaj pa ste mislila? Prav nič, pravzaprav. In Barbara, povedali ste mi, da pravzaprav nimate nobenega na sumu, kdo je glavni krivec za tole glasbeno presenečenje. Mm-hmm. In zdaj tisti trenutek, ko vam lahko povem, da sta glavni krivki pravzaprav za to vaši prijateljici, Sonja in Janja. Bravo! Vidiš, uspelo. In ne samo, da sta poskrbeli za to glasbeno presenečenje, pravzaprav imata še nekaj lepih besed samo za vaju. Draga Barbara pa Jani, to je poseben dan, tudi za nas. Smo že dolgoletni prijatelji, v krogu pravih prijateljev, bosta še velikokrat v življenju. Prijazno naj jo sprejmeta in upam, da bomo naprej naše druženje ohranjali. Srečno. Hvala.
In pa seveda tudi Sonja, izvolite. No, Barbi, jaz bom pa tako rekla. Moje sanje so že en mesec, preden si mi ti povedala, da se boš poročila, to sporočile. In ko sem jaz videla to oddajo in ta presenečenja, to je čez mene preletel. To moram Barbari pa Janiju narediti. In hvala. Upam, da mi je uspel, ja, je. In da bomo še naprej tako prijatelji, kot smo. In da nisva narobe naredile, verjetno. Ne? Ne. Hvala, hvala. Hvala. Barbara in Janez, tudi ekipa oddaje Ne se hecat vama želi veliko, veliko lepih trenutkov na vajni skupni poti, predvsem pa imejta se rada. Hvala lepa. In z lepimi besedami in predvsem z lepimi občutki se tudi nocoj od vas poslavljamo. Saj veste, če bi tudi vi radi komu pripravili takšno posebno glasbeno presenečenje, pišite nam na presenecenje@rtvslo.si. Mi bomo z veseljem prišli v vaš kraj. Nina Boris, Ne se hecat.